res veliko število. Imamo tudi čist poseben razlog, da smo za ambijent, oziroma prizorišče Mina za konference, izbrali prav Narodno galerijo. Razlog je v dvoletni izpostavljeni tematiki turizma in kulture, ki je v letošnjem letu in bo tudi v prihodnjem letu prežemala prav vse promocijsko-tržne aktivnosti slovenskega turizma. Več o teh aktivnosti, o odličnem sodelovanju med turizmom in kulturo in še o enem res uspešnem letu slovenskega turizma bodo povedali v današnjem pogovoru. Veselje in čas mi je, da lahko napovem ministra Zdravka Počivalška, ministra za gospodarski razvoj in tehnologijo, dobrodošli. Prav tako z veseljem pozdravljam ministra za kulturo, gospoda Dejana Koreška, pozdravljeni. Državno sekretarko na Ministrstvu za gospodarski razvoj in tehnologijo, Evo Štravsko-Kuhar, seveda direktorica Slovenske turistične organizacije in ministrica Majo Bajo. Pa prejdimo kar besede. Gospod Počivalšek, v letu 2018 je Ministrstvo za gospodarski razvoj in tehnologijo res v številnih aktivnosti podprlo slovenski turizem, da je lahko konkurenčnejši in še uspešnejši. Ja, hvala za besedo, cenjene novinarke, novinarji, cenjeni kolega Dejan Prašiček. Veseli me, da lahko v koncu leta z zadovoljstvom pogledamo na prehojeno pot na dosežke slovenskega turizma. In če kdo potem vi, ki spremljate zgodbo slovenskega turizma, to veste, kako pomemben je turizem za slovensko gospodarstvo. Nekaj številic za uvod, od letošnjega januarja pa do konca oktobra nas je obiskalo več kot 5 milijonov turistov, ki so ustvarili 15,7 milijona evrov turističnih prenočitev. In v tem obdobju smo torej že dosegli v lanskem celotnem letu in to nas izjemno veseli. Še pomembnejši od tega podatka podatek, da smo v obdobju do septembra letos že presegli 2,1 milijardo evrov iz naslova izvoza potovanja. Ta podatek je za 11,6% boljši kot v istem obdobju lani. Dejstvo je, da nas boste čez dobra 3 leta ravno pobljivih iz naslova izvoza potovanj presojali, ali smo dosegli bistvo strategije. Samo to bistvo strategije, ki smo jo napisali oziroma sprejeli lansko leto, lahko strnem v 3 besede. Višja dodana vrednost. Prepričan sem, da bomo to tudi skupaj dosegli, da smo na dobri poti. To kaže na koncu koncev sodelovanje vseh nas, ki smo v turizmu vpeti. Lahko rečem, da ukrepi ministrstva in slovenske turistične organizacije že dolgo niso bili tako dobro usklajeni, da turistični ponudniki oziroma destinacije že dolgo niso bili tako odzivni in kreativni pri svojem delu. In dejstvo, da je danes v meni ministr za kulturo gospod Dejan Prašiček predstavlja neke vrste garant, da bosta najni ministrstvi delali z roko v roki za 5. zvezdico slovenskega turizma. Da bi dosegli višjo dodano vrednost, se bomo leto 2019 na nek način osredotočili na 3 ključna področja. Prvič, restrukturiranje hotelskih podjetij v državni lasti. Vem, da veste, ampak moram še enkrat ponoviti, da je država posredno ali pa neposredno lastnica 40% slovenskih turističnih podjetij, ki obvladujejo 70% hotelskih kapacitet. In če se ozremo po Evropi in svetu državnega lastništva v hotelskem sektorju, ne bomo našli v državah tradicionalnih demokracij. Še največ ga je v tranzicijskih državah, a tako visokega lastniškega deleža, kot ga ima v hotelirstvu Republika Slovenija, ne boste našli nikjer. Ne bi bili odgovorni, če bi pustili, da se vprašanje lastništva rešuje samo od sebe. Zagotoviti namreč moramo, želimo dolgoročno korist za slovenski turizem.
In rešitev tega vprašanja ni lahka, ne bo lahka, je pa nujna in za tem ukrepom bom stal in si bom vsemi svojimi močmi prizadeval, da ga bomo izvedli po korakih, ki smo jih predvideli v strategiji trajnostne rasti slovenskega turizma. Drugič, Slovenija ima prvič kreditno shemo namenjeno in posebej prilagojeno kreditiranju in financiranju projektov z področja turizma. Ta namen smo preko SID banke namenili 160 milijonov evrov. Ta sredstva so na voljo po nižji obrestni meri od referenčne z daljšo ročnostjo do 30 let ter moratorijem na odplačevanje do 5 let. In tudi odzivi terena kažejo, da je bil to pravilni ukrep za turistično gospodarstvo. In tretjič, nadaljevali bomo s prenovo zakonodaje. Prvi korak tu bo posodobitev zakona o gostinstvu, vključno s podzakonskimi akti, bolj kot posodobitev, bi rekel, poenostavitev. Gre za naš ključni zakon. Te mandatu s prenovo tega pa bo lahko naše gospodarstvo lažje zadihalo. Ostale ukrepe bo v kasnejšem predstavljanju razložila državna sekretarka Eva Štravs-Podlogar. Veste pa, da je turizem ena od najbolj interdisciplinarnih multiplikativnih dejavnosti in je tesno povezana tudi s kulturo, v kateri tako na strateški kot promocijski ravni posvečamo precejšno pozornost. V aktualni strategiji smo od enega izmed ključnih produktov opredelili tudi mesta in kulturo. V makroregiji Ljubljana za srednjo Slovenijo je to celo vodilni produkt. Svetovniki ministrstva za kulturo se bomo tako še naprej trudili, da bo naša turistična ponudba prežeta s kulturnimi zgodbami, doživeti in ne nazadnje tudi okusi. Verjamem, da boste naslednje leto v istem času zagotovo ocenjevali, kako dobro nam gre pri realizaciji letnih planov in pa realizaciji same strategije. Verjamem pa, da boste svojo pozornostjo turizmu prispevali k temu, da bomo te naše čudovite zgodbe, ki jih pač imamo, znali na ustrezni način predstaviti. In na tak način verjamem, da bomo vsi skupaj bolj uspešni. Najlepša hvala tudi vam, gospod minister. Torej, turizem in kultura z roko v roki. Gospod Dejan Prešiček, gospod minister, izvolite k besedi. Hvala lepa, spoštovane predstavnice, predstavniki medijev, cenjene novinarke, cenjeni novinarji, zdravko. Kultura je, kar se misli za kulturo tiče, ključni element in identitete in prepoznavnosti turistične destinacije Slovenije v mednarodnem prostoru. Kulturni turizem že danes predstavlja približno 40% vsega turizma v Evropi in po napovedih je to najbolj rastoči del turizma. Mi smo zelo veseli, da če včasih v turizmu, predvsem v Sloveniji, veljalo vodilo, da se posečamo predvsem naravi, ki je neokrnjena in ponujemo to gosta, da smo prišli na to raven, da za bolj butičnega gosta, za bolj butičnega gosta ponujemo tudi kulturne produkte. Kulturne produkte, ki so v svetovni ravni zelo prepoznavni. To tako dokazujejo gostovanja naših kulturnih ustanov, recimo Ljubljanska drama in glavo v St. Petersburgu pred dvemi tedni, v enem največjem gledališču, aleksandrijski gledališče, kjer so razprodali gledališče, kjer je bilo 1000 obiskovalcev in na koncu so predstavo Faust z ovacijami posredili na koncu. Tako da imamo kulturne produkte, ki so zelo prepoznavni in ki jih lahko se mi zdi vklopimo tako v Sloveniji za gosta, ki pride, ker se mi zdi, da če pogledamo na primeru recimo Dunaja, ki je, kjer imajo neko maksimo, da vsak evro, ki ga vložimo v kulturo, dobijo dva nazaj, se pravi tam kulturo kot tako ne smatrajo kot strošek, ampak jo smatrajo kot dodano vrednost, ki sami ponudbi. Ko sem bil jaz na Dunaju, recimo so nam pokazali, smo pogledali rezervacijo hotelov in se opazili, da recimo tam, kjer so visoki, pa zelo pomembni kulturni dogodki,
dogodki, kot maj na Dunaju, je takrat zasebnost hotelov veliko večja kot recimo takrat, kadar teh kulturnih dogodkov. In se mi zdi, da smo prišli, seveda z sodelovanjem ministrstva za gospodarstvo in ministrstva za kulturo, do tega premika, da je potrebno v turistično ponudbo Slovenije dodati tudi ta kulturni aspekt, ki je prepoznala sam po sebi, ne samo gledališče, tudi v glasbi, naše orkestri imajo zelo veliko prepoznavnost v svetovnem merilu, se mi zdi to tako za kulturo kot za turizem velik uspeh. Čaka nas kar nekaj ključnih točk, recimo do leta 2025, v letu 2021 smo kot država goste na bolonskem knjižnem sejmu otroške literature, kjer se bo Slovenija kot osrednja gosta predstavljala svojo. 2022 smo osrednji gost na frankfurtskem knjižnem sejmu. In te sejmi, mogoče sprašujete, zakaj govorim o teh sejmih, ker te sejmi so že zdavne prerasle samo okvir promocije literature, knjig, ampak so recimo predvsem frankfurtske, kjer smo bili letos, kjer smo se gledali, kjer je bila Gruzija kot osrednji gost. Tam so se predstavili gruzijski vinarji, to ne samo s knjigo, ampak tudi z vinom. Predstavila se je kulinarika, mi Frankovca sejmo imajo odprto kuhinjo, kjer so povabljeni, so bili letos povabljeni pomembni gruzijski kuharski mojstri in so predstavili gruzijsko kulinariko. Spravo, predstavlja se celotna država s turizmom, s kulinariko, s kmetijstvom, spravo z kmetijskimi izdelki in seveda tudi kulturo. Se mi zdi, ta povezava, ki je, smo jo sedaj prepoznali tudi pri nas in intenzivno delamo na tem. Me zelo veselim, se mi zdi, da bomo lahko s temu profitirali vsi. Na koncu nas pa čaka 2025, ko bo Slovenija postala evropska prestolnica kulture. Tukaj, kot veste, imamo nekaj mest, ki se intenzivno na to predstavljajo. Lendava, Kranj, Ljubljana in Nova Gorica za enkrat. In ko sem se pogovarjal s temi predstavniki, oni tudi gledajo na evropsko prestolnico kulture, ne več samo kot na prestolnico kulture s kulturnimi proizvodi, ampak celostno, kot predstavitev regije, kot predstavitev tako naravnih lepot, ki jih imamo v Sloveniji, kulturnih dogodkov, kulinarike, zato potrebujemo hotele, nastanitve. In se mi zdi, da je to tista prava pot. Slovenija, v mojem pogledu, je premajhna, da bi se šli masovni turizem, morali bi razviti turizem višjega nivoja, spravo za goste, ki pridejo sem, ki so željni zvečer tudi kulturnih dogodkov, ki zaradi tega mogoče ostanejo tudi kakšen dan dlje in s tem kultura potem postane dodana vrednost v sami turistični ponudbi. In glede na to, kako smo se tega lotili, glede na stalne koordinacije, ki jih sedaj imamo, poleg ministrstva za gospodarstvo in nas bomo seveda poskušali vključiti tudi še vse druge, ki bi lahko prispevali na tem področju in verjamem, da se bodo rezultati, če bomo pogledali 2025, ko bomo imeli Evropsko prestolnico kulture, da se bo to poznalo na kulturi, kot tudi seveda na turizmu in gospodarstvu. Hvala lepa. Najlepša hvala tudi vam. Besedi vabim še državno sekretarko na Ministrstvu za gospodarski razvoj in tehnologijo. Gospa Štravs Podloga. Hvala lepa. Lep pozdrav tudi v mojem imenu. No, kot sta oba ministra že v uvodu poudarila, je kljub dosedanjemu res dobremu sodelovanju med turizmom in kulturo vsekakor še prostor za izboljšavo. Toliko realni moramo biti, ampak zato delamo skupaj, zato imamo nove projekte in to smo tudi naslovili v strategiji razvoja rasti slovenskega turizma, kjer je bila kultura prepoznana kot ena od tih
tistih ključnih aktivnosti oziroma produktov, ki bodo našim gostom zagotavljali 5-zvezdična doživetja in to 365 dni na leto. Kakšne so prioritete ministrstva v tem obdobju? Vsekakor bomo veliko pozornosti namenili masterplanom, ki jih je ravno tako opredelila strategija, saj vemo, da je strategija pokazala, da je kar 34 destinacij pokriva kar 98% slovenskega turizma po nočitvah. Vemo pa, da vse ostale destinacije, pa še kako pomembno vplivajo na to, da je kulturno dogajanje tisto, zaradi katerega gostje prihajajo potem v Slovenijo. No, začetek oziroma danes teden lahko rečem, sva bila z državnim sekretarjem z Ministrstva za kulturo, kolegom Janom Škobernetom na ministrski konferenci v Istanbulu, ki sta jo organizirala Svetovna turistična organizacija in UNESCO. In bila sva izpostavljena Slovenija no, kot dober primer, da čeprav imamo dve ministrstvi, ki pokrivata kulturo, ločeno kulturo in turizem, kar nekaj držav na svetu ima to združeno v enem ministrstvu, da dobro sodelujemo, da sva govorila isti jezik in se dopolnjevala in to je bilo tudi skozi promocijske aktivnosti zadnjih let, ki jih Slovenija ima, nekako res prepoznano že tudi širši javnosti. No, ampak tisto najbolj pomembno, kar je v zadnjih dveh letih smo se posvetili na ministrstvu in bomo tem delali tudi v letu 2019, pa so razpisi objavljeni, so bili trije, lahko rečem, večji razpisi v skupni vrednosti nekaj manj kot 18 milijonov evrov, dva razpisa za integralne turistične produkte, okoli 11 milijonov evrov, in prijavili se je 84 podjetij, ki so skupaj prijavila 185 novih projektov, povezanih z preko 160 novimi delovnimi mesti in lahko rečem, da je kar 40 projektov posredno in neposredno povezanih z snovno in nesnovno dediščino oziroma z kulturo kot tako. In tudi nadaljevanje nekaj teh razpisov se bo zaključilo projektov šele v prihodnjem letu, konec prihodnjega leta, pa seveda planiramo, da se tudi razpis ponovi. Ampak to, kar je zelo pomembno, je res povezovanje in poznavanje. Moramo delati skupaj, sam razpis je bil tudi tako zasnovan, da so se morala podjetja povezovati in seveda prepoznati tudi ostale ponudnike, zato da so lahko skupaj naredili tako imenovani integralni turistični produkt, ki je bil inovativen in seveda na voljo za doživetje potem tudi gostom. No, na tretji projekt, razpis, ki je bil zelo pomemben, pa je bil razpis za turistične destinacije, za vodilne, za njihovo ponudbo, zopet povezovanje. Tukaj gre za vseh 34 turističnih destinacij in namenjeni 4,6 milijonov evrov. Velik poudarek tudi digitalizaciji, ker vemo, da nam digitalizacija omogoča, da lahko posredujemo vedenje in dogajanje tako, no, vse povsod po svetu, ampak še vedno pa je izjemno pomembno, da turistični delavci delamo skupaj z kulturnimi ustanovami, da se poznamo, da se obiskujemo in da znamo potem nekako iz prve roke tudi svetovati gostom in tudi svojim sodelavcem v kakšno smer razvijati produkte naprej. Zaostajamo, ampak ključno je, da smo še en velik projekt, s katerim smo dokazali naše povezovanje,
pa je gastronomija. Torej, kot ste tudi z vašo pomočjo smo zelo lepo uspeli slovensko javnost obvestiti, da je Slovenija pridobila priznanje oziroma kandidaturo za gastronomsko regijo Evrope leta 2021. 16 partnerjev je pristopilo že v osnovih k tej kandidaturi, 5 ministrstev, seveda tudi ministrstvo za kulturo in ministrstvo za kmetijstvo, zdravje in ostali partnerji, ker pridobljena kandidatura je slonela na lokalno pridelanem, predelanem, skuhano predstavljeno gostov. Vse to je zgodba, ki jo v Sloveniji pač imamo in ki jo moramo še toliko bolj znati predstaviti našim gostom. To je pravzaprav iz moje strani tudi na kratko vezano na razpise in skupne aktivnosti. Hvala. Najlepša hvala tudi državni sekretarki. Aktivnosti in uspehov polno je letošnje leto tudi za Slovensko turistično organizacijo. Dovolite, da vam več o tem pove magistrica Maja Pak, direktorica Slovenske turistične organizacije. Izvolite. Ja, lepo pozdravljeni, spoštovani novinarji, novinarke, na našem tradicionalnem srečanju ob koncu leta, tokrat v Narodni galeriji, ki obeležuje letos 100. obletnico. No, leto 2018, ki se izteka, je ponovno eno najbolj tržensko intenzivnih in uspešnih let slovenskega turizma, ki ga je zaznamovala naša usmerjenost v trajnostno, inovativno, digitalno, povezano in predvsem srčno. Prekratek je čas, da bi lahko predstavila vse aktivnosti, projekte, kampanje, ki smo jih sodelavci izvedli v letošnjem letu. Naj omenim ključne aktivnosti, ki so potekale v letu v luči dvoletne promocijske teme, ki je kultura kot eden od 10 ključnih turističnih produktov v skladu z novo strategijo. Na promocijsko temo smo se dobro pripravili. Lani smo pripravili namreč načrt trženja kulturnega turizma skupaj z Ministrstvom za kulturo Onkult, letos pa, kot rečeno, kulturo promocijsko izpostavljamo vseh naših aktivnostih. Lani smo izvedli kar 140 dogodkov v 30 državah, kjer se je slovensko turistično gospodarstvo s tujimi partnerji srečalo na kar 15.000 sestankih. Še posebej odmevna je bila predstavitev na 2 globalno največjih borzah, ITB Berlin in VTM London, kjer smo predstavili bogato kulturo naše dežele. V Sloveniji smo gostili prestižne dogodke, poslovne dogodke, kot sta največja golfska borza na svetu, IGTM, oktobra, kjer smo gostili organizatorje z področja golfskega turizma vsega sveta in pa združenje britanskih organizatorjev potovanj na področju luksuznega turizma, to je bil Connections Adventures. In dejansko smo jim edinstveno kulturno bogatstvo naše dežele na teh dogodkih predstavljali privlačno, inovativno, hkrati pa avtentično. No in kot zanimivost, eden od doživetij, ki je na organizatorje potovanj naredilo še poseben vtis, je bilo doživetje šepetanje konju v kobilarni Lipica. Kultura je bila tudi v spredju mednarodnih projektov, kot je Alpe Adria Trail, ki to je projekt, ki ga pripravljamo skupaj z Italijani, Avstrici, letos sloganom Pot med kulturo in naravo. Tujim organizatorjem potovanj smo kulturo naše dežele predstavili na 34 študijskih potovanjih po Sloveniji z več kot 350 udeleženci. Kulturo smo vključevali tudi v našo največjo borzo Slovenian Incoming Workshop, bila je tema na Blejskem strateškem forumu, kjer smo preučevali vplive novih tehnologij na konkurenčnost kulturnih doživetij, izpostavljena so bila zgodovinska mesta na mednarodnem obrtnem sejmu v Celju in tako naprej. Uradni turistični portal, ki ga upravljamo na Slovenski turistični organizaciji, je leto zabeležil več kot 2,3 milijona uporabnikov. Bistveno smo ga obogatili s vsebinami kulturnih doživetij, do katerih so najpogosteje poleg Slovencev dostopali Italijani, Avstrijci, Nemci, Američani, Britanci in pa Španci.
Na socialnih medijih nas spremlja že več kot 1,4 milijona sledilcev. Samo na temo kulture smo na socialnih medijih izvedli letos več kot 500 objav, dosegli več kot 10 milijonov uporabnikov. No, v trženju veste, da se zelo močno usmerjamo v vsebinski digitalni marketing. Največji projekti na tem področju so digitalna globalna kampanja Slovenija Make New Memories. Potekala je v 17 državah. Leto smo se osredotočili še posebej na native oglaševanje, kjer v Slovenijo vabimo preko privlačnih uredniških člankov. In veseli nas, da smo dosegli več kot skoraj 400 tisoč bran člankov, ob tem pa tudi 140 milijonov prikazov glasov na družbenih omrežjih. Leto smo izvedli še posebno kampanjo, usmerjeno na tranzitne turiste, na trgih Madžarske, Poljske, Češke, kar, če boste pogledali rezultate, se odraža v izredni povečanju obiska z teh držav. Kampanja je predvsem podarjala kulturne znamenitosti Slovenije, Ptuj, Maribor, Postojnska jama, Lipica in dosegla skoraj 5 milijonov uporabnikov preko TripAdvisorja in 6 milijonov preko družbenih omrežij. Poleg tega smo izvedli praktično brez sredstev še dodatno kampanjo 2 milijona razlogov, zakaj čutimo Slovenijo, katero smo naslovili na vse Slovence. Povabili smo jih, da delijo svoje doživetja z uporabo ključnika I Feel Slovenija. In ta kampanja generira v bistvu v 6 mesecih 500 tisoč objav. Tako da računamo, da bomo do konca leta dosegli že 1 milijon teh objav. Letos smo gostili v Sloveniji 450 predstavnikov tujih medijev, vplivnežev v družbenih omrežjih, kar je rezultiralo več kot 3000 medijskih objavah, v skupni vrednosti več kot 10 milijonov evrov. Na temo kulture smo izvedli več kot 50 študijskih potovanj za tuje medije vplivnežem in novinarjem pa tudi vedno jih obveščamo o novostih na področju kulture in drugih novostih v slovenskem turizmu z našimi mesečnimi novičniki. Skupaj s Slovenskim filmskim centrom pa smo predstavljali Slovenijo kot filmsko destinacijo v Kanu in pred dnevi je bila tudi uspešna predstavitev v Londonu. Kultura je vpeta tudi vsako našo publikacijo, tiskano in pa tudi digitalno. Posebej za področje kulture smo pripravili letos dve, to je kulturna doživetja in pa mesta kulture. Naj omenim, da smo za obe publikaciji prejeli tudi ogledna mednarodna priznanja, Golden City Gate na ITB Berlinu in za doživetja kulture in Verbe Grand Prix za publikacijo mesta kulture. No, v sodelovanju z Ministrstvom za kulturo in Ministrstvom za javno upravo pa smo v luči spodbujanja torej konkurenčnosti turističnih produktov z uporabo novih tehnologij izvedli Hekaton, zelo uspešen projekt, v okviru katerega smo iskali najboljše aplikacije na temo kulturnega turizma in potem tudi nagrajence nagradili na naših dnevih slovenskega turizma. Omenjena je bila že Evropska gastronomska regija. Zelo smo ponosni skupaj z Ministrstvom za gospodarstvo in 20 partnerji smo zasnovali projekt in bili uspešni v kandidaturi. Projekt predstavlja res ogromno priložnost za Slovenijo, za razvoj gastronomije in pa tudi za prepoznavnost Slovenije kot vrhunske gastronomske destinacije. Prav tako smo sodelovali pri vstopu prvega neodvisnega gastronomskega vodnika Gojmijo na slovenski trg. Leto smo ravno zaključili s pripravo akcijskega načrta razvoja in trženja gastronomije Slovenije. Gastronomija pa bo tudi naslednja dvoletna tematika slovenskega turizma 2020 in 2021. Drugo leto bo pa še leto kulture. Tako da lahko rečem, da z inovativnimi, sodobnimi in intenzivnimi kampanjami ter z jasnim sporočilom, kaj Slovenija je, smo dosegli veliko medijsko pozornost, pozornost strokovne, splošne javnosti, predvsem pa smo uspeli navdušiti javnosti nad Slovenijo, nad našo ponudbo. Veliko medijev sedaj priporoča Slovenijo za obisk, kar je izjemen napredek in velik korak naprej od prepoznavnosti do navdušenja za obisk.
Slovenija je postala destinacija v trendu. Nikoli ni bila uvrščena na toliko lestvic najbolj atraktivnih in zelenih destinacij kot ravno v tem letu in tudi na STO dejansko še nobeno leto nismo bili deležni toliko priznan kot prav letos, kar seveda dodatno vpliva na večjo prepoznavnost in ugled Slovenije. Ponosni smo na nagrade na področju digitalnega marketinga, na področju dogodkov in pa predvsem pa na področju trajnostnega razvoja, kajti to je tisto, kar daje tudi državi ugled. Razvili smo posebej nacionalni projekt Zelena schema slovenskega turizma. Vesela sem, da je že kar 80 destinacij in ponudnikov vstopilo to schemo in da je postala Slovenija ravno zaradi tega primer dobre prakse na globalni ravni. Ravno prejšnji mesec sem predstavljala ta naš program na skupščini Evropske potovalne komisije, kjer so tudi sklenili, da bomo v bistvu, kjer sem predlagala oblikovanje evropske zelene sheme in smo že šli v fazo analize s ciljem, da tudi na evropski ravni pospešimo razvoj trajnostnega turizma. Veseli smo torej pozornosti medijev, uvrstitev Slovenije in destinacij na lestvice zelenih in atraktivnih destinacij in seveda do odličnih rezultatov, kot je že minister rekel, do oktobra smo že realizirali več prenočitev kot lani celo leto, tako da po pričakovanjih bomo z letom 2018 zabeležili še eno rekordno leto slovenskega turizma. Hkrati se že intenzivno pripravljamo na prihodnje leto, začenjamo pripravljati digitalne kampanje, poslovne dogodke, ki bodo drugo leto potekali v luči nove kreative, ki smo vam jo predstavili na dnevi slovenskega turizma, I Feel Slovenija, My Way, s katero bomo še bolj ciljno, še bolj čustveno nagovarjali naše ciljne skupine. Jaz bi se vam rada na koncu zahvalila za vaše sodelovanje. Zelo pomembno je, da obveščate javnosti, na kak način razvijamo Slovenijo, kako želimo, da bo se Slovenija razvijala v prihodnje. Želim vam inovativno leto, uspešno, drzno, optimistično v stilu izjave Ivane Kobilce, katere razstavo si bomo tudi imeli priložnost v nadaljevanju pogledati. Hvala lepa. Hvala lepa tudi gospe Pak. Hvala lepa gospe Pak. Torej, slovenski turizem je imel res eno aktivnosti najbolj intenzivnih let, pa tudi uspehov polnih let. Zelo veliko so jih že govorniki predstavili, prepričana sem pa, da imate še kakšno vprašanje. Lepo prosim, če lahko dvignete roko, poveste mediji in vprašanje, če je možno tudi na koga je naslovljeno. Ni nobenih vprašanj. Če zares ne bi bilo nobenih vprašanj, prepričana sem, da boste še kakšne individualne izjave oziroma kakšne osebna mnenja še vzeli. Bi pa, preden vas povabim k našemu druženju po gostitvi, gospoda Bojana Kuharja, to je pomočnika direktorice Narodne galerije, povabila, da pove nekaj besed. Namreč z razlogom smo izbrali to zgradbo, to institucijo za izvedbo novinarske konference in da vas tudi on povabi na eno prav posebno turo po eni prav posebni razstavi. Gospod Kuhar, nekaj beseda, prosim. Spoštovana ministra, direktorica Slovenske turistične agencije, državna sekretarka, gospe in gospodje, počaščeni smo, da se je Slovenska turistična organizacija odločila da ima novinarsko konferenco v Narodni galeriji, saj je letošnje leto prav posebno tudi za nas. V Narodni galeriji beležimo povečanje števila tujih gostov v zadnjih letih, kar nas izjemno veseli, saj to pomeni, da prihajajo v Slovenijo in s tem v prestolnico tudi turisti, ki želijo morda nekaj več, morda tudi spoznati, kaj presežnega v umetnosti so Slovenci naredili v zadnjih 100 letih. Do konca leta bomo zabeležili približno 125 tisoč obiskovalcev, od tega 10,2% tujih gostov, kar je nekaj manj kot 13 tisoč. Seveda ne gre za epske številke, pa vendar se je v zadnjih 4 letih obisk tujih obiskovalcev povečal za 337% in prepričani smo, da se bo ta trend nadaljeval še naprej. Letos praznujemo ponosni 100. obletnico Narodne galerije z veliko razstavo izjemne slikarke Ivane Kobilce,
ki je bila v svojem času, ki je bil seveda precej drugačen od današnjega, prebivalka Evrope. Pot jo je zanesla iz rodne domače Ljubljane, na Dunaj pa v München, Pariz, Sarajevo in Berlin. Razstava je izjemno pomembna, ne samo zaradi opusa, ki ga prikazuje, ampak tudi zaradi tega, ker so na razstavi umetnine iz privatnih, torej zasebnih in galerijskih zbirk iz Slovenije in tujine, kar pomeni, da seveda v zadnjosti zelo veliko dela. O tem pričate tudi to, da je bila zadnja velika razstava Ivane Kobilice v Sloveniji pred 39 leti in bojim se, da bo naslednja tudi čez približno toliko časa. Zato sem izjemno vesel, da vas lahko povabim v koncu novinarske konference, kakor je povedala že direktorica Slovenske turistične organizacije, gospa Pak, na voden ogled te izjemne in enkratne razstave. Hvala. Najlepša hvala tudi vam. Torej, po druženju nepobitni, ostanite z nami, se bom razstavo gledali. Zagovornik imam eno prošnjo, če bi lahko vas še fotografirali. Ob tej steni, ki vizualno, če ti tudi beseda, če sploh kaže, ljubimo kulturo. To je tisto, kar izpostavljamo letos in kar bomo izpostavljali še v prihodnjem letu. Tako bi prosila, da se vidi Land Culture, Slovenija Culture, če se nekoliko... Aha, bo šlo? Ja. Se vidi. Omenili ste pač tri pomembne točke in med prvo in najbolj ste razdelil konsolidacijo slovenskih hotelov. Pa me zanima, kako poteka vse skupaj, pač ves čas spremljamo neke afere, take drugačne tle. No, najprej moram povedati, da sem vesel, da imamo odlične rezultate, ki od nas zahtevajo odgovoren pristop k najpomembnejši nalogi, ki nas čaka v prihodnje, to pa je konsolidacija na področju lastništva v slovenskem turizmu. Čisto preprosto povedano, imamo strategijo, imamo izvajalce, ki bodo pač to konsolidacijo izvedli in jaz verjamem, da bomo na tem področju v naslednjih 2-3 letih zelo uspešni. Zdaj, jaz tukaj ne vidim dobenih afer za enkrat, če v glavnem se stvari odvijajo pač v smeri, v kateri želimo, da se. Seveda so pa interese na tem področju zelo različni, ampak kljub vsemu mislim, da bo vlada Republike Slovenije, ministrstvo za gospodarstvo, za finance, svojimi inštitucijami, ki so za to odgovorne, naredila vse potrebno, da se ta konsolidacija izvede v treh fazah, najprej na nek način upravljavski in lastniški združitvi vsega turističnega portfolija pod
eno streho v okviru SDH-ja. V naslednji fazi, da se SDH, ki se že organizira v tej smeri, usposobi za to, da bo ta podjetja upravljal v smeri višje dodane vrednosti. In tretji korak je potem pa privatizacija, ampak turistične gospodarstva, ki bo na dosti višjem nivoju kot je danes. Ima država namen investirati? Mislim, ti hoteli že do zdaj, predvsem državni, če gledamo Sava hotele, Bernardin hotele, mislim, se ni investiralo vanje, izčrpavali so jih pravzaprav lastniki in tu leta in leta in zdaj je bilo potrebno kar predvsem investirati vanje. Mislim, če bo država tu se še par let šla to strategijo. Lete, niste me poslušali. Najprej gre za to, da želimo ves ta silni portfelj v turizmu spraviti pod eno upravljavsko strukturo. Konsolidacija pomeni, da se v okviru obstoječih možnosti naredijo koraki naprej, na konc koncev više dodana vrednost pomeni, da dobimo za naše produkte, ki jih imamo že danes na dosti visokem nivoju, višjo ceno, k temu z druge strani na državnem nivoju prispevamo z višjo promocijo, več gostov pride v Slovenijo in tukaj bo potrebno iz tega stisniti več. Seveda pa bodo ta podjetja skozi to, ker so tudi na konc koncev že zdaj vsa v pozitivnem delu, morala investirati več, kot so investirala zdaj in se tistega, kar ste prej rekli, ne bo moglo dogajati. In zadnja faza je pa seveda privatizacija v tem smislu, da se bo v turizem še več vlagalo. Brez vlaganj v turizem ne bo napredka na tem področju. Časovnica. Za tak proces je potrebno 2-3 leta, da se ta zadeva zrealizira. Absolutno pod to vlado v okviru te strategije, ki velja do leta 2021. Privatizacija ne bi se zgodila pod to vlado? Da. Privatizacija pomeni pač različne poti. Prva dva koraka sta enaka, na konc koncu za vsa podjetja. Zadnji korak so pa različne možnosti, domače, tuje, skladovske, kakorkoli ne bi napovedoval v tem trenutku. Se še ne vprašanje o višji dodano vrednosti, pač prihaja več denarja v Slovenijo sam na račun večjega števila turistov ali dejansko pustijo turisti tle več denarja? Mi želimo od večjega števila ljudi dobiti več denarja, ne želimo igrati igre samo na večjem številu ljudi pri istih cenah, če hočete. Ampak više cene morajo temeljiti na boljšem novem produktu in to delamo. Slovenija postaja vsak dan vse bolj aktivna, zelena, zdrava destinacija za 5-zvezdična doživetja in znotraj tega je treba razumeti tudi to našo navezavo na kulturo, ker želimo izkoristiti vse naše danosti. Turizem je kolektivna igra, multidisciplinarna vseh ministrstev, če hočete, različnih dejavnikov in tam, kjer v Sloveniji ali pa če hočete v svetu, to razumejo, so tudi uspešni. Tam, kjer vleče vsak na svojo stran, so rezultati tudi nižji. Maksimum se da dobiti samo za sodelovanje. Tu razumem. A se do zdaj pozna ta poudarek na 5-zvezdičnih doživetij? Do zdaj se pač nekako še z lani podatki ni pokazali? Če pogledamo za nazaj, v turizmu se nič ne zgodi čez noč. Se pravi, to je tek na dolge steze. Do tam nekje leta 2014 je bila panoga v celoti v izgubi, če smo sešteli rezultate. Mislim, da so bila takrat zadnja 3 leta samo 3 podjetja s pozitivnimi rezultati. Potem imamo eno obdobje, ko smo se zavestno odločili, da smo intenzivneje vlagali v promocijo Slovenije v tujini. In to je rezultiralo z večjim prihodom turistov in na koncu lahko rečemo, da smo že v lanskem letu 2017 prišli do tega, da je panoga kot celota poslovala z dobrimi rezultati, seveda pa moramo to oceniti na tak način. In definitivno se pozna, da imamo tudi skozi številke, vidite, več število obiska. Na koncu smo leta 2015 prešli 10 milijonov, 2016 11, 2017, 12 milijonov in letos smo že pred koncem leta na preko 13 milijonih. Na nas, na znanju delavcev v turizmu, vseh, ki smo tukaj zaposleni, pa je, da tudi to više dodano vredno znamo
iztrži. Zdaj imamo možnost, ker imamo večji obisk. Seveda pa jaz mislim, da je pri tej zadevi pomembno tudi, da naredimo ta korak privatizacije, kajti privatna lastnina v turizmu bo še bolj odgovorno pristopila do maksimiziranja rezultatov v turizmu. Zakaj ste pol trenutno proti privatni lastnini? Pač proti poskusom privatizacije? To ne gre za trenutno. Jaz sem vse skozi, na vseh področjih, ne samo v turizmu, zagovarjal premišljeno privatizacijo. Privatizacijo v korist podjetja, ki se prodaja, v korist Slovenije, ne pa korist tistih, ki prodajajo. In turizem je kompleksna zadeva in se ne more z turizmom ukvarjati vsak, ki ima 5 minut časa za takih in drugačnih razlogov. Turizmu bodo uspeli tisti, ki so pripravljeni vlagati in delati na dolgi rok za neko stabilno, relativno solidno dodano vrednost. Nisem proti tudi ne trenutni privatizaciji, sem pa proti anarhiji pri privatizaciji. Ne more vsak delati to, kar se mu zljubi, ampak imamo v državnih ustanovah, ki danes razpolagajo z turističnimi podjetji, ljudi, ki so dolžni spoštovati strategijo, ki smo jo sprejeli na vladi in so jo dolžni tudi izvesti. In to bomo kot vlada dosegli. Lahko mogoče še o teh 160 milijonih, ki so na voljo za investicije v turizmu, omenili ste, da je dober odziv, kakšen konkretno je oziroma kdaj bodo ta sredstva začela dejansko prihajati? Še enkrat moram povedati, ne, da gre za zelo pomembno zadevo, zato ker imamo v Sloveniji prvič turizmu namenjen fond za investicije. To se v prejšnji skupni državi že dogajalo na drugih področjih, pri nas pa ne. Gre za to, da v turizmu rabimo en fond vire, ki so dolgoročne. Ko hotel naredite, ga morate po 7 letih na nek način že obnoviti ali pa narediti bolj modernega, pa še niste vrnili vseh tistih sredstev, s katerimi ste to zadevo začeli. Zato smo se odločili za to, da gre za možnost do 30-letnega financiranja za 5-letni moratorij in pa za obrestno mero, ki je nižja od referenčne. Zdaj, v številkah vam ne morem eksaktno povedati, koliko od tega je porabljeno, ampak zanimanje je veliko in jaz verjamem, da bo tudi teh 160 milijonov prispevalo k temu, da bomo realizirali investicijske zadeve na področju, ki smo jih v strategiji tudi opredelili. Gre za več tisoč novih kapacitet za prespad v Sloveniji. Ampak ta denar bo začel teči šele leta 2019, res? Ni še bilo izplačeno ali že bilo? Ne, ni še bilo. Mi smo to šele koncem letošnjega leta sformirali in zdaj so pač vsi, ki so aktivni na področju turizma, videli, da je ta možnost tudi za zdaj državna podjetja, da se razvije na tem področju. Tako, mislim,